lahko ti tudi ne samo omejijo gibanje, ampak tudi ne, hitrost interneta ti znižajo, slabše pogoje kredita in tako naprej. Prav, nadzor nad celotnim življenjem in dogajanjem. Ja, čisto. Dejansko tak sistem digitalnega evra oziroma digitalnih valut že uporabljajo na Kitajskem. In Kitajska je bila ena v bistvu izmed prvih, ki je sploh uvedla digitalni juan in dejansko od leta 2020 že uporabljajo digitalni juan kot plačilno sredstvo. In dejansko ljudje tudi dobivajo ta denar kot plačo. In na ta način so dejansko bili oni izmed prvih, ki so to uvedli. In v bistvu, če se spomniš, takrat so bile olimpijske igre, zimske olimpijske igre na Kitajskem, takrat so dejansko že oni preizkušali ta sistem in se lahko plačoval za digitalnim juanom. Najdel sem tudi en zelo dober posnetek, ki v bistvu prikazuje sploh ta način, kako sploh poteka plačilo z digitalnim juanom. In namreč na Kitajskem že ti dejansko imaš neko spletno denarnico, se pravi v obliki, Kitajci imajo tale Alipay pa WeChat. Se pravi WeChat je tako, kot pri nas WhatsApp. In dejansko oni imajo noter integrirano spletno denarnico, kamor dobivajo oni plačila ali pa denar in s tem lahko zapravljajo. In dejansko, ko grejo v trgovino, samo poskanirajo QR kodo na telefonu in s tem plačajo. In dejansko bom rekel, tem vladi in pa pač višji nadzornim na Kitajskem, pa dejansko ni to všeč. Zato, ker so te podatki v bistvu pri teh privatnih podjetjih, ki pač dejansko omogočajo to Alipay pa WeChat Pay, in dejansko želijo to centralizirati, oziroma, da so oni, da imajo oni roko nad tem čez in da imajo oni na voljo vse te podatke, ki jih dobivajo. In zato pač se to tudi z leti spreminja. In na Kitajskem, tako kot sem že prej rekel, tudi zbirajo točke lepega obnašanja in potem si pač glede na to si nagrajen oziroma omejen. In to je pač res, tukaj bom rekel, zelo veliko omejevanje svobode, po mojem mišljenju. In ja, ta sistem točkovanja se imenuje social credit. Ga oni poimenujejo in če imaš slabo oceno, pomeni, recimo, kaj pomeni, kdaj si pridobiš slabo oceno. Če greš čez prehod za pešce, čez rdečo luč. To v bistvu kamera vse snima. Potem, če preveč igrc kupuješ v teh trgovinah, se pravi članiških igrc. Če objavljaš fake novice, se pravi neprave novice. Če voziš nevarno avto ali pa če po njihovem mnenju slabo voziš avto, se lahko spet znižaš oceno. Potem, če kadiš v conah, kjer je prepovedano kajenje. In dejansko ti oni lahko omejujejo sploh, da letiš. In dejansko sem že zasledil določene podatke, ki so povedali ljudje, da dejansko niso smeli leteti. Da so jim prepovedali, da sploh kupijo letalsko karto, ker so imeli toliko slabo oceno. Se pravi, imajo v pogled v popolnoma vse, kar naredimo, delamo. Ja, vse. Vse imajo pogled, zakaj zapraviš, kaj ne zapraviš, kaj kupuješ in kje sploh si, je tudi pač tudi ta podatek imajo. In lahko ti tudi ne samo omejijo gibanje, ampak tudi ne, hitrost interneta ti znižajo, slabše pogoje kredita in tako naprej. Nadzor nad celotnim življenjem in dogajanjem. Ja, čist. Tako da to je meni, mislim, lahko gremo v to smer, a ni nujno, da bomo šli, ampak je pač nek primer, ki vidimo, da se je že zgodil in pač v primeru, da se to tudi zgodi tukaj, se moramo pred tem zaščititi. Tako da je ful pomembno se zavedati, kaj dejansko prinašajo te spremembe in kako se lahko pred tem zaščitimo. Vse, kar sem do zdaj povedal, je na podlagi mojih izkušenj in pa raziskav. Če bom imel še kdo kakšen podatek, seveda sem, je dobrodošel v bistvu, da komentira in dejansko pove tudi svojo izkušnjo. Kar se pa tiče
v bistvu tega najenega pogovora smo pa danes prišla k koncu. Tako da, Tjaša, imaš še kakšno zadnje vprašanje, kar glede tega, kar so se pogovarjala? Pravzaprav so vse te informacije, ki smo jih danes vedeli, se mi zdi, ker take, ko bi rekla, a lot to take in, ako bi se temu v slovenščini rekel. Da je velik za prežveč. Velik, ja, velik za kar razmisliti in premisliti in predvsem se pred tem zaščititi primerno. Tako da, bolj kot vprašanje, se ti lahko samo zahvalim za vse, kar si z nami delil, zato da bomo čim prej nekaj v tej smeri tudi naredili. Veseli. Upam, da sem ti odgovoril zdaj na to tvoje vprašanje, kaj dejansko se dogaja, kaj se pripravlja. In šla so pogled, dejansko, če povzamem, so šla pogled, kaj se je zgodilo leta 71, takrat se je v bistvu začela sploh ta tiskanje denarja in pa inflacija. Potem so se pogledala dejansko, kaj se tu dogaja z digitalnim evrom, kaj se dogaja v bančništvu, kako se spreminja bančni sistem in pa na koncu se tudi pogledala dejansko, kako smo se mi tekom korone spremenili način življenja in pa način plačevanja tudi. In pa na koncu so vzela za primer še Kitajsko, ki je v bistvu na tem področju zelo razvita in prehiteva v bistvu vse druge države. In si lahko vzamemo kot nek lep primer, kaj se lahko tudi tukaj zgodi v Evropi. In pa da se pred tem, bom rekel, če imamo hitre informacije, lahko zelo hitro tudi ukrepamo. In pomembno je, da zdaj vsak pa se je razmislil, kje je, kaj se v bistvu želi in pa kako se bo pred tem tudi zaščitil. Ne. Moja naloga je pač predati to znanje in informacije drugim, kaj pa pač vsak naredi s tem je pač na vsakem posamezniku. Ne. Tako da za danes bi se ti res ful lepo zahvalil. Veselje mi je bilo s tabo govoriti v teh stvareh. Vem, da tudi že sama delaš ogromno na področju investicij in dejansko sem vesel, da se v tej smeri premikaš in da te stvari zanimajo. Tako da hvala, ker si bila moja gostja.